Lep pozdrav vsem in hvala, da ste mi dali možnost, da spregovorim o Mariju Alineju malo bolj podrobno. Katero pritisnem? Pravzaprav me je, da zato, da sem se lotila branja Marija Alineja spodbudu doktorant, ko sva pripravljala lanskoletni referat, ki je obravnaval ladince, sem se odločila, da malo podrobneje pogledam, kaj je napisal Mario Alinei. Bil je profesor v Utrehtu, sicer italijanski jezikoslovec, soustanovitelj in predsednik skupine znanstvenikov, ki so pripravili jezikovni atlas Slovenije. In na podlagi teh raziskav je nastalo obsežno delo v dveh knjigah. Moram povedati, da je prva knjiga ima 700 strani in govori o teoriji kontinuitete, druga pa 1300 strani in govori o nastanku jezikov v Evropi. Ko sem iskala to knjigo, jo seveda v slovenskih knjižnicah ni bilo. Vprašanje, zakaj, je seveda odveč. V Sloveniji je to teorijo v kratkem predstavil Vuga 2001 in potem je Aline imel referat na konferenci starodavni prebivalci Evrope 2003. Ta njegov referat je skrajšano poglavje iz te druge knjige, kjer govori o slovanskih jezikih in je v angleščini in tudi dostopno na internetu, kar je prednost. Bilo bi pa smiselno, da bi ga prevedli tudi v slovenščino in bi bilo tako bolj dostopno širšemu krogu bralcev. To je ta knjiga. Njegova literatura obsega na podlagi tega, kar je pisal, to delo je šlo drugi del 2000, ampak mislim, da je še vedno aktualno, ker je po mojem mnenju zbral vso najvidnejšo in najpomembnejšo literaturo oziroma ugotovitve jezikoslovcev, arheologov, tudi etnologov, pa tudi o zgodovini, pravzaprav o ideologiji zgodovine, ki se je pisala v Evropi in je še vedno danes aktualna. Zato sem se tudi odločila, da povzamem v kratkem prvi del in nekoliko, res nekoliko o drugem delu, ker je delo tako temeljito, pa moram reči, da je napisano, čeprav obravnava zamotano problematiko, zelo, zelo jasno in tudi logično. V prvi knjigi torej obravnava, kot jo on imenuje, teorijo kontinuitete, pa nas bi rekli nepretrganosti. V drugi knjigi pa jezike od mezolitika do železne dobe. In kaj je njegovo vodilo? Da je znanost nesebično iskanje resnice, in to seveda pa za znanost žal v sedanjem času, pa najbrž tudi v preteklosti, ni vedno veljalo. Njegove teorije o izvoru in navaja tri teorije o izvoru indoevropejcev. Tradicionalna teorija osvajalska, torej da so prišli nekje iz Azije, gospodarska, tudi da so prišleki, ki so domorodcem dali kulturo oziroma jih naučili poljedelstva. In njegova teorija nepretrganosti, torej domorodna teorija, in skuša na podlagi vseh teh dejstev utemeljiti neprekinjeno naselitev človeka od začetka homo sapiensa in sicer v Evropi ves čas in sicer na podlagi zgodovine jezikov, ki ni posebno
raziskana tema in na podlagi dotedanjih arheoloških podatkov. Seveda takrat, ko je on to pisal, so bile te genetske raziskave šele na začetku. Zdaj so na vseh teh področjih že nove raziskave in bi bilo potrebno to s tem primerjati, vendar bi bil obseg tega mojega prispevka preveč obsežen in se tudi in to delo zahtevno, zato se tega nisem lotila. Za slovansko jezikovno skupino je znano, da je najbolj razširjena v Evropi, to se še zdaj ve, ne, in se njeni jeziki manj razlikuje med seboj kot germanski in romanski. Južnoslovanska je bolj enovita, severna pa se deli na zahodno in vzhodno, iz česar po njegovem sledi, da je južnoslovanska skupina starejša. Alini je ugotavlja, da je v paleolitiku, bolj točno v drugem obdobju srednjega paleolitika in v obdobju visokega paleolitika med 8000 in 11000 leti, to je 9500 let pred našim štetjem, delovalo razlikovanje med indoevropskimi skupinami in že doseglo določeno raven, na drugi strani pogosto izoglos kelto-germanskih, kelto-italskih, baltoslovanskih in podobnih kaže na ponavljajoče se in močne kulturne stike med bližnjimi sosednjimi skupinami. Podobno je na koncu svojih raziskav prišel drugi italijanski znanstvenik, ki je utemeljeval nastanek jezikov iz akadskega, Semerano, ki je napisal, da je to mit, da je indoevropščina bila enoten jezik. In v nadaljevanju pravi, pomembni pojmi iz mezolitika in neolitika so se že pokazali ne samo razlike med indoevropskimi zgodovinskimi skupinami, ampak tudi v nekaterih primerih že razlika med gejo, pomenu pokrajinskimi jezikovnimi skupinami znotraj samih skupin in tistimi, ki se kažejo med sodobnimi narečji. Zanimivo je, da Linej poudarja, da so nove besede nastale z nastankom novih predmetov, novih pojavov v družbi in nove duhovne kulture. To zelo obsežno obravnava v prvi, pa tudi v drugi knjigi. Na poselitev Evrope je vplivala otoplitev, ki se je začela med leti 13500, to je 11500 let pred našim štetjem, ko so velike količine ledu se stopile in se je raven morja dvignila, tudi jadranskega. Tudi nekateri stari viri pišejo, da je bilo kopno do Adrije, to je nekako do izliva Pada. Kopno je otoplitev trajala približno 6500 let, do približno 6500 let pred našim štetjem in takrat naj bi se ti ribiči in lovci počasi širili, ne selili, širili v Severno Evropo in obljubljili to območje, kar pomeni, da ni bilo zamenjave kultur in jezikov. To potrjujejo arheološke najdbe enega od klasikov arheologije Gordona Childa in pri pomočku za ribolov in njihova imena ter krajevno imenoslovje v Severni Evropi. Jaz tukaj ne navajam vsega tega, ker je to obsežno razloženo s primerjavami med temi jeziki. Ena takih pripomočkov naj bi bila harpuna, ki se ni veliko spremenila od tistih najdb iz najstarejšega obdobja do današnjih. In seveda krajevno imenoslovje. Rastlinstvo in živalstvo se je spremenilo tudi v srednji in južni Evropi in velike črede mamotov, severnih jelenov, bizonov in konj, ki so živele v tundrah od Francije do Rusije, so izginile, ker je to območje začel preraščati gost. S tem pa se je spremenil tudi človekov, materialni, družbeni in duhovni svet. Najbrž nam bo to razumljivo posebno zdaj, ko so te vremenske spremembe in ko tudi vidimo vsako leto, kako se lahko to spremeni, če bi bilo recimo nekaj let takih sušnih in vročih, kot je letos, bi se tudi naši pogoji bivanja tudi na našem območju spremenil.
Tako je izgledala ta poledenitev v Evropi, ne vem, če se to dosti vidi. Iz knjige je bilo malo težko to kopirati, ker je zelo obsežna in potem ti posnetki niso najboljši. Tako je segala to območje v severnem Jadranu, do polovice nekako, reke so bile nekoliko drugačne. Na jugovzhodu Evrope, tudi na Balkanu je bil razvoj nekoliko drugačen. Podonavci s prvotno lovsko in ribiško kulturo so se poljedelstva učili od prišlekov po čeldu, ki pa niso bili okupatorji, niso zamenjali ljudstva in jezika. Po čeldu, ki ga on obsežno tam tudi navaja in analizira, in po nekaterih drugih teh arheologih, naj bi bile prve naselitve ob rekah, kar je logično. Voda je vedno poleg zemlje tisti predpogoj za bivanje. Sprememba je bila med leti 6800 in 2550, ko je neolitski način poljedelstva prišel v Evropo iz rodovitnega polmeseca Srednje Azije. Najprej prišel v Egejsko-anatolsko območje in del Sredozemskega Balkana proti sredini 7. tisočletja, vzhodno in srednjo Evropo v drugi polovici 5. tisočletja in na Baltsko območje konec 4. začetku 3. tisočletja. V srednji Evropi se je novo gospodarstvo začelo z vplivom dveh kultur, keramike in preso o kardiale, ki je prišla z juga, in linearne keramike, ki je prišla z vzhoda. V drugih predeljih Evrope se je neolitizacija prav tako začela z dvema različnima kulturama, kultura ljakastih vrčev in na Balkanu tračna keramika ter bojnih sekir, ki so bile blizu stepskim neolitskim skupinam. Več o tem bo predstavu v naslednjem referatu dr. Rad. To je en zemljevid, ki ga je Clark narisal, in sicer kako so bile razširjene te kulture. Neolitsko gospodarstvo je bilo od začetka poljedelsko in pastirsko. Drobnice, ovce in koze naj bi prišle iz bližnjega vzhoda, govedo pa je bilo zrejeno iz domorodnih divjih vrst v Evropi. Mogoče, ne vem, če so kakšne novejše raziskave arheološke, ki bi drugače to dokazovale. Uvedlo se je kolobarjenje in v srednjem neolitiku začnejo stalne naselitve gradišča, obzidana naselja. Tukaj razlaga prav to besedo gradišče, ograda, tudi v primerjavi z drugimi jeziki, germanskimi, in sicer, da je to najbolj značilno prav za to naše območje, balkansko, tudi naše. Različne narečne skupine v Evropi so dediči kmečkih skupnosti iz neolitika in vplivi tujerodnih prišlekov, ki so bili vladajoče skupine. To je njegova teza skozi vse delo. V narečjih in v folklori je ohranjeno veliko iz neolitskih šeg, kar je bilo vezano na pridelovanje in na vzrejo. Ve se, da so naši kurenti ena taka šega iz pradavnine, pa tudi druge povezane s poljedelstvom, kar je logično, ker so bili ljudje zelo odvisni od vremena in od vode in seveda so čisto drugače to sprejemali in dojemali kot danes. Jezik pa je bil vodoravno, narečja vizana na poljedelske skupine, zato imamo mi tudi v Sloveniji največ narečji v Evropi. In navpično med družbene sloje, ki so bili zametki nacionalnih jezikov in so pripadali vladajočim slojem. V vzhodni Evropi je narečji baj in med slovanskimi jeziki so manjše razlike kot med germanskimi in romanskimi. Veliko razširnost in veliko enotnost slovanskih jezikov je mogoče razlagati z izredno trdnostjo slovanskih neolitskih kultur, kar je mogoče dokazati s tvorbo gradišč. Moram reči, da v Sloveniji je eden od tistih znakov načrtnega
zatiranja, kar je vse izvorno in domorodno slovensko, je bilo tudi to, da niso raziskovali narečij in da je to šele v zadnjem času spet zanimanje za to, kajti v narečjih so se ohranile najstarejše besede. Z obdobjem kovin začne razslojevanje družbe in nastanek vladajočega sloja, ki razpolaga s presežkom poljedelskih pridelkov nižjega sloja, tako imenovana oziroma tako so ga imeli, nižjega sloja, ki je bil vedno bolj odrinjen v sužnost. To pa naj bi bil eden od dokazov, da se ni preseljevala da se niso preseljevala cela ljudstva, ampak samo vodilni sloji. Za ta vodilni sloj, ki se je pojavil v ponskih stepah, pa je bila značilna vzreja konj za jahanje, vozove in vojaške veščine, pozneje vezano, tudi on posebej poudarja pri Keltih, tudi za uživanje alkohola, oziroma, ki so ga že takrat delali. Tri etnične skupine, kjer so vodilne skupine izvajali osvajalske pohode, so Kelti na zahodu, Balti na severovzhodu, Turki na vzhodu, na vratih Azije, vzdolž epskih steh. On sicer malo drugačen imenuje termin, bi morala poiskati, morda Turki ravno ni najboljši, ampak ni, turška plemena. Pa bi to bilo za kakšno objavo še za marsikaj za dopolniti. Primerjava med temi osvajalskimi skupinami v preteklosti in sodobnimi evropskim kolonializmom pa kaže na to, da skoro v nobenem delu sveta ni uspelo osvajalskim skupinam izbrisati predhodnih kultur in jezikov, kljub premoči in tehnični premoči, kar je eden dokazal, da so ti pojavi v zgodovini šli po enakem v vzorcu. To pa lahko velja tudi za razlage v Keltih in Rimljanih na našem ozemlju. Namreč ali ne neha z zgodovinskim časom, ko so že na voljo pisani viri. Slovanski jeziki, torej tudi slovenščina na jugu, so starejši kot tisti na severu. Severni se delijo, kot sem že rekla, a zakaj bi bil proces za slovanje drugačen od drugih indoevropskih? Odkritje in opis nekega ljudstva in njegove jezika v pisanih virih, tukaj navaja avtorje Prisko, Prokopi, Jordanes in cerkveni viri, moram reči, da Jordanes je k sreči preveden v slovenščino, pa bi bilo še Prokopi tudi, bi bilo pa še marsikaj potrebno prevesti, ampak pravilno, kar bom malo več povedala v zadnjem referatu, in cerkvenimi viri nima pa nič skupnega z njihovim nastankom in začetkom. Po takšnem sklepanju bi lahko za številna evropska narečja zaključili, da so nastala v 17. stoletju, ker so takrat o njih prvič pisali. Danes samo manjšina znanstvenikov zagovarja pozni prihod Slovanov, med to manjšino spada tudi Štih in uradna zgodovina na Slovenskem. Izvor Slovanov ob Donavi. Eden od dokazov so tudi pesmi o Donavi pri vzhodnih Slovanih, ki nikoli tam niso živeli, Nestorjeva kronika, velik delež Poljakov je v antropološkem pogledu sredozemski tip, mađarska toponomastika je slovanska, to on piše, ampak to je slovenska, ne? Slovanska toponomastika vzhodne Evrope. Če odmislimo italsko skupino in poznejše mađarsko in romunsko območje, je nepretrgan trikotnik od Makedonije do Poljske in Rusije. Na zahodu je bil do Padske nižine, ta del širši, ker se je potem potopil v morje. To tudi Alinej priznava in tudi neuradna skrivnost je, da so našli slovanske grobove do Bolonje, vendar to ne bojo priznali ne italijanski, ne slovenski arheologi. To je ustno izročilo. Značilnost jugovzhoda Evrope in Balkana so gradišča in grobišča, gomile. Tu je potrebno dodati še Istro in Kras do Furlanije. To bi morala še malo bolj podrobno prebrati in analizirati, kaj piše o tem delu, ker ta naš del ne uvršča v celoti v ta poglavje o Slovanih, ampak tudi v
poglavje o Italijanih in romanskih jezikih. Prvi prazgodovinski rudniki v Evropi so na balkansko-karpatskem območju, tu se je širilo znanje rudarstva in kovinarstva. Nastanek rudarstva pa je v Anatoliji. Slovansko navzočnost na območjih, ki so blizu tistim zgodovinskih od neolitika dalje, izpričuje tudi sorodne besede v slovanskih jezikih, to je ledina, neobdelana njiva, in ograda, grad, potem gradišče, kar pomeni, da je slovansko območje poznalo vso različnost od obdelovanja pol in kolobarjanja do utrjenih vasi. Iz posojenke iz vzhoda bi lahko prišle na Balkan s prvimi valovi srednjevzhodnih pridelovalcev, ki so jih prevzeli domorodni indoevropejci. Besede so se širile širjenjem poljedelstva. Na osrednjem balkanskem območju s pretežno slovanskim jezikom je nepretrgan razvoj od mezolitika do bronaste, ponekod do železne dobe, prav zaradi prisotnosti gradišč. Za balkanski predel prevladuje mnenje, da je eno od tistih območij, kamor so prišle človeške skupine iz Anatolije. Anatolija pa je prvo središče v absolutnem smislu, kjer se je razvilo poljedelsko pastirstvo v rodovitnem polmesecu Zahodne Azije. Tudi kjer je bila so bila jezikovna mešanja, je ostal temelj domoroden. Zdaj pa naprej k kako on imenuje slovenski kulturni vzorci, prisotnosti izdelkov, ki so tipično slovenski, imenuje Ljubljansko barje in imenuje slovenski, nič slovanski ali brez imena, kakor pri nas, ne, dokazujejo vzhodno evropsko poselitev pastirjev, ki so se naselili v Avstriji in Sloveniji in tukaj citira tega avtorja. To se odraža na številnih slovansko-furlanskih izoglosah, slovensko-furlanskih, ki jih dialektologi do sedaj niso dovolj ovrednotili, seveda. Sem sodijo tudi ladinsko-slovenske kočnice na akinek, nekaj sem o tem tudi sama pisala v tistem referatu o Tumi, ker so si Italijani silno prizadevali, da bi to pripisali Keltom. Z rezervo pa je treba jemati tezo o ladinskem predelu, ki da so italski del slovanizirali priseljenci in prav tako prodor slovanske kulture na sever vzhod Italije. Seveda tukaj še marsikaj je potrebno kritično pregledati. Če so takrat slovenizirali, kako da niso pol slovenizirali do Rima, ampak je šel val v zadnjih 2000 letih čisto v obratni smeri. No, to je tukaj posnetek te strani, kjer piše prav Slovene, ne, slovenske za Ljubljansko barje. Različne narečne skupine v Evropi so neposredni dediči kmečki skupnosti iz neolitika, ki so prišli pod tujelo rodno nadvlado, kar je vplivalo na jezik, ki ga je vladajoče skupine pustile od kovinskih dob dalje. Premikale so se le vodilne skupine bojevniških pastirjev, ki so obladale kovinarstvo in umetnost jahanja, so bile tuje rodne altajske skupine, ki so se širile v ukrajinske stepe z novostmi iz osrednje Azije. V drugem valu pa so bile to indoevropske vodilne skupine. To je zelo zanimiva teza, ki marsikaj pojasni glede jezika. To je zemljevid, kako se je to širilo, to kovinarstvo. In današnja krajevna narečja so lahko zadnji ostanki prazgodovinskih skupnosti. Iz jezikovne sorodnosti, njihove povezanosti z arheološkimi območji in prazgodovinskim razvojem je mogoče sklepati na starejše neolitske skupnosti na izvoru v mezolitskih kulturah. Iz teh najstarejših obdobij so se ohranile tudi šege in staro verovanje. To on tudi v večjih poglavjih in z večjimi primeri zelo natančno primerja besede in tudi pomen, kjer uporablja seveda to klasično etnološko literaturo, kjer so etnologi s primerjavo sedanjih skupin oziroma teh, ki so bile pred časom, ne, zdaj jih je že manj, na drugačni kulturni stopni, kot so te razvite,
In se je dalo s primerjavo oziroma z raziskovanjem teh prvotnih skupin ugotoviti oziroma domnevati, kakšna je bila prvotna kultura, ker nekateri niso in ne poznajo niti keramike še, ne. Po Gambleju preteklost lahko razumemo samo skozi sedanjost. Hvala lepa.